Pozdravljeni. Ravno sem zaključila sprehod. Malo skakanja, malo poskakovanja, vendar ob tem sem se zavedala, da pravzaprav vsaka ženska tega ne zmore. Zakaj? Zato, ker pri hoji po hribu navzdol, pri poskokih ji začne uhajati urin. Neprijetnost, ki marsikateri ženska privede do tega, da si ne more privoščiti sprehoda, drugih športnih aktivnosti. Uhajanje urina je sila neprijetna zadeva, ker zmanjšuje kvaliteto našega življenja. Ovira nas pri opravljanju vsakodnevnih aktivnosti. Torej, ko ti urin uide nekontrolirano, se zavedaš, kako neugodna situacija je to. Ali smrdiš, ali si moker, daje ti popolno nesigurnost. Zato je uhajanje urina ena izmed težav, ki je za ženske zelo, zelo neprijetna. Pa kljub temu, da je tako pogosta, zelo težko spregovorijo o njej. Vsaka kapljica uhajanja urina predstavlja urinsko inkontinenco in vsaka kapljica je dovolj, da poiščete pomoč pri svojem ginekologu, pri svojem izbranem zdravniku, kjer dobite lahko prve informacije. V medicinskem centru Kaliste pa se z uhajanjem urina ukvarjamo zelo intenzivno. Iščemo nove metode, uvajamo nove metode zdravljenja, ki niso kirurške metode, še vedno bo kirurgija ostala za nekatere primere, vendar zadnjih 10 let je razvoj zdravljenja urinske inkontinence privedel do številnih novih metod, uspešnih metod, ki so za pacientko enostavne, ne potrebujejo faze okrevanja, so visoko učinkovite in lahko pripeljajo do popolne ozdravitve vaših težav. Če imate težavo z uhajanjem urina, kakršnokoli, ali ob naporu, ali morate prepogosto hoditi na stranišče, potem kliknite na spodnjo povezavo in se naročite na brezplačen posvet, kjer se bomo posvetili vašim specifičnim težavam, kjer bomo prav za vas izbrali program tiste terapije, s katerimi pričakujemo, da vas pozdravimo.